Otroka iz naročja odlagamo s prekucom. Ne bojte se, ko potuje otrokova glava z noskom dol, ker potegnete s telesom in dlanjo nazaj. Gre za vzvodno pot, ki aktivira funkcijo vzravnave glave in prestrezanje. Preko elipse uravnavamo tonus. Pri tem izkoriščamo galantov refleks. Potrebno je biti pozoren na smer obračanja noska. Sledimo liniji noska in koristimo gibalno intonacijo, ko se približujemo podlagi. Pomembno je, da so naše dlani čvrste in hkrati mehke. Pri odlaganju na trebušček nekajkrat pogladimo z rokami po podlagi in ustvarimo s potegom nazaj mehak spoj s tlemi. Otrok v stiku s podlago vedno odpre dlani, kadar koristimo gibalno intonacijo. Rok nikar ne potiskajte naprej, otrok zagotovo sam najde pot do položaja pasenja kravic, kadar je odložen na prikazan način in tudi preko judo rola. Izrednega pomena so spontani premiki. Ti so preplet potrebnih izkušenj zaznavanja spremenjenega težišča. Preko teh informacij se aktivirajo izvorni gibi, ki so integracijski most do funkcionalno vzpostavljene kontrole naprednejših funkcij. Zaradi refleksov smo lahko bolj strpni in pogumno spoznamo, da je zagon razvoja izredno silen. Vodi ga v spontane smeri gibanja. Otrok se potrebuje vagati, potiskati v tla in bočiti. Tako se zgodi preplet dovoljšnih količin kombinacij spontanih premikov, ki sprožijo izvorno gibanje. Nerazvita hrbtenica potrebuje krožne linije in zvezne prehode. Pri tem skrbno pazimo na polkrog popka in noska. Linijo ne raztegujemo. Gre za pomemben kinetičen transfer dozorevanja. Med prelaganjem novorojenčka kotalimo, zato koristimo gibalno intonacijo. Pri dvigu in spustu preko nje izvedemo tudi elipso in judo roll na bok. Otroka med premikom vedno nekajkrat pogladimo v vsej dolžini in širini. Z objemom medenice ga večkrat kotalimo levo in desno. Pomembno je, da razumemo kotaljenje in prehod preko rame, v katerega ga narava sili sama. Preko razvojnih funkcionalnih prijemov pedokinetike otroka mehko in odločno vodimo preko krožnih linij. Med kotaljenjem podlagamo in prelagamo dlani okoli rebrnega loka. Z noskom dol ga s svojim celim telesom potegnemo k sebi v naročje. Otroka večkrat obračamo na podlakt na obe strani. Z gibalno intonacijo reguliramo aktivnost in se ustrezno naravnavamo na otrokovo stanje. Tako se ne prebudi niti v spanju. Ko je večji in živahen, seveda koristimo daljše amplitude in večje krožne linije. Poigravamo se lahko tudi s hitrostjo. Otroci so radi na trebuhu na naši podlakti. Pomembno je, da sta obe njegovi roki preko naše, kjer je tako varno za hrbtenico. Aktivno lahko sega z rokama naprej, organizira se tudi vzravnava. Z gibalno intonacijo koristimo mnogo prehodov iz enega položaja v drugega. S tem nudimo otroku oporo z rokami kjerkoli in v katerikoli smeri. Da otrok zgradi notranjo varnost, potrebuje zaznati in narediti odrive in potiske. Igrivo preko dneva nudimo različne opore. Otrok bo vedno razprl dlani in gradil vse večji odriv. Zato se moramo kar potruditi in naravnati z gibalno intonacijo na prekucno linijo noska dol. Odlaganje z judo rolom je vedno usklajeno z organsko linijo. Mimogrede poskrbimo za prave smeri hrbtenice, skozi katere se vrši kontrola zdrave drže v hoji.
Otroka kotalimo na trebuh z judo rolom, tako mu položaj nikoli ni neprijeten. Otroku je zabavno, kadar ga peljemo z zasukom bok pod bok. Učinkovito se vključuje medenica in celotna funkcija hrbtenice. Večjega otroka dvigamo z odrivom. Preko knedlanja nežno objamemo rebrni lok. Z gibalno intonacijo ujamemo momentum otrokovega odriva. Gremo z njim bodisi na ramo ali v naročje. Gibalno intonacijo učinkovito in igrivo koristimo tudi za vzpostavljanje opore za funkcijo vzravnave med glavo in medenico. Aktivira se kontrola aktivnega sedenja. Za dvig otroka z odrivom koristimo tudi vaganje. Potrebna je naša odzivnost, stabilnost in fleksibilnost prenašanja težišča. Zato vse v dinamičnem odnosu z njim poskrbi gibalna intonacija. Da se kontraravnotežna dinamika otroku dobro vzpostavi, lahko otroka večkrat preko dneva igrivo vodimo preko judo rola na podlago in tudi na svoja stegna in nato nazaj. Razvojni funkcionalni prijemi pedokinetike omogočajo potrebno vaganje, ki je ključno za uravnavanje tenzij, gradnjo notranje varnosti in notranje opore. Otrok skozi naše roke potrebuje razviti svoj notranji občutek varnosti in stabilnosti. Ta zahteva svojo dinamiko in naš razširjen in pogum. Umirjeno in strpno dočakamo, da otrok zazna položaj in dinamiko, zaradi katere izteguje roki in se odriva z nogama. Judo roll nikar ne pozabite narediti tudi preko druge noge. Vaganje z gibalno intonacijo koristimo tudi za prehode med vzravnavo in odrivom. Dinamika razvija funkcionalno notranjo oporo. Otrok z odrivom občuti svojo moč. Dinamiko vaganja lahko koristimo tudi v hrbtnem položaju. Razvojni funkcionalni prijem nudi uravnavanje tenzij, hrbet se sprosti. Dovrši se tudi ključna povezava med prsnico in medenico. To je tudi dobra priprava za oporo na vse 4 po zdrsu navzdol. Dinamika ima ugoden preplet učinkov vaganja, zdrsa in odriva.
Oporo na tla nudimo tudi kobacaču. Preko prekuca z elipso kobacač uravnava tenzije. Izkušnja vaganja ugodno prepleta potrebne sposobnosti dobre drže in varne hoje. Odriv je ključen tudi, ko kobacača odnesemo, ko je to potrebno. Otroka najprej pogladimo, ker se s tem izognemo negodovanju. To ustvarja stik in pripravljenost na miren odmik od dejavnosti. Pomembno je, da ga prekucnemo na roke, da se lahko odrine. To povežemo prijetno doživetje s koristno izkušnjo, ki gradi notranjo varnost. Pogosto kobacač rad pobegne. Na predstavljen način ga lahko večkrat ujamemo in ponovno s prekucom in oporo na drugo mesto igrivo obdamo s potrebnimi izkušnjami. Ladico koristimo tudi na drug način. To je potek nazaj, brez obračanja medenice. Učinkovito nam koristi tako za igro kot za varnost. Za odlaganje kobacača vedno koristimo odločen dinamičen prekuc z odrivom. Odlaganje v sedeč položaj pa raje izpustite. Želiš pridobiti dodatna navodila, ki se nanašajo specifično na tvojega otroka in se prepričati, da tudi v praksi to znanje uporabljaš pravilno. Tudi tukaj ti priskočimo na pomoč. Preprosto posnami, kako tole vajo izvedeš s svojim otrokom. Posnetek pošlji nam, mi pa ti bomo pomagali z nasveti in popravki, ki bodo poskrbeli za zdrav razvoj tvojega malčka. Če si tega želiš, klikni na gumb spodaj in sledi navodilom na naslednji strani, da pridobiš personalizirano mnenje naših strokovnjakov.